Pozdravljeni, v tem videu bi želel spregovoriti malo o sebi in o težavi, s katero se soočam, še posebej, ko moram izbirati barve. Že od malih nog se soočam s težavo, da ne ločim barv. Torej imam barvni defekt, barvno slepoto, pač kakorkoli se že pravilno izrazi. Namreč, odkar pomnim, sem v bistvu vedno imel težave z ločevanjem zelene, rdeče, sive, zelene, modre, temnomodre in pa potem temnomodre vijolične. Pač takih različnih barvnih odtenkov, take barve, ko včasih jih je res mogoče težko ločiti. Še posebej odvisno tudi od svetlobe. Če je zelo slaba svetloba, potem bom definitivno mimo pihnil barvo. Jaz se spomnim, da najprej so se starši kot na malega otroka zelo jezili name, ker pač, joj Gregor, se pa te veš, da lasi niso zeleni ali pa lasi niso vijolični. Ampak pač jaz sem bil prepričan, da delam, ne vem, rjave lase ali pa svetlo rjave lase, ker sem pač mislil, o, glej, pač to je svetlo rjava barva, pa bom pač pobarval lase in sem pač na koncu barval zeleno ali, ne vem, sivo ali pa, ne vem, kakorkoli pač. Včasih sem res konkretno mimo pihnil te barve. Že kot otrok sem v bistvu imel težave z vidom, se sem moral oko spraviti v center, kar pomeni, da so me rešili v bistvu škiljenja, ker sem se rodil z napako v centru za vid v možganih in potem zato tudi slabše vidim, še posebej na desno oko, kjer vidim nekje med 40-50%, tako da v bistvu moje levo oko je edino zdravo in edino oko, na katero dejansko moram res paziti, ker če se tukaj zgodi, potem smola, ne, potem bom zelo, zelo slabo videl. Ampak da se vrnem nazaj, torej pač od malih nog, že res, o kar res spomnim, je pač bila težava z barvami, tudi rumena, oranžna, pač res taki odtenki in potem skozi leta, ko sem odraščal, pa ko se srečaš, ne vem, z sinje modro in pa šampansko belo ali kakorkoli bež barvo, pa ne vem, razni ti odtenki, ko so, ne vem, res mi kar nekaj imena po eni strani, pač jaz tega res ne ločim. Tudi tako sem pač že rekel, da pač svetloba je v bistvu zelo pomembna, torej če je res slaba svetloba, potem barv absolutno še manj ločim in ja, še posebej to nerodna situacija, ko sem kdaj nakupoval kakšna oblačila, pa sem recimo v krogu enih ljudi pač rekel, jo, gledaj, to pa take lepe zelene barve, pa je v bistvu bilo, ne vem, svetla zelena, ampak pač je bila dejansko siva. Ampak skozi leta se nekako naučiš manevrirati okoli tega, se prilagodiš, se naučiš. Jaz najboljše razložim svojo težavo tako, da recimo, da si v šoli manjkal pri enem predmetu, pri zelo pomembni snovi in pač te dalj časa ni bilo, nisi bil prisoten in se te snovi nisi zapomnil, oziroma nisi mogel bolj dohiteti, tako kot so jo ostali. Tako da v bistvu isto je glede mene in barov, pač tako da se jih nisem naučil, ampak zelo težko se je to naučiti, ker vseeno pač jih res ne ločiš in se treba zelo prilagajati, tudi v službi je zelo hecna situacija, kjer imamo zelo te take barve, ko ravno meni delajo preglavice, imamo temno modro, imamo rdečo in imamo potem bolj svetlejšo rdečo in pa zeleno pa sivo. In ravno ta je ta mešanica barv, s katerimi se res bojujem, ampak nekako mi uspeva, pa tudi prej mi je. Pač jaz ne bom nikoli obupal, nikoli se ne bom slabo počutil okoli tega, vsem povem, kjer je zelo pomembno to, da imam težave z barvami in pač do zdaj so vsi v redu sprejeli, moram reči. Pač je del mene, mogoče me pa to dela malo bolj posebnega. Tudi tale majica, ki jo imam danes zgor, je v bistvu za moje pojme zelena, včasih bi pa bila mogoče rjava, kaj pa vem, se ne sekiram. Take male utripajoče lučke, ne vem, recimo, če pogledate tale moj modem, recimo za primer, jaz mislim, da to vse nekje je za mene rumeno, pa ne vem, če je, pa se niti ne sekiram. Pa če kaj ne bo delalo, bom pač poklical tehnično podporo, ampak pač recimo tak primer, take manjše lučke, torej so včasih, ne vem, malo utripa rumena, zelena, rdeča,
To res ne ločim, pa potem kako oblačila. Najboljše učenje, kako sem se jaz v bistvu naučil v baru, je bilo učenje z Jolly barvicami. V bistvu za mene so te barvice bile tak ene švingljice, plumpci, ker v bistvu ene te debelejše barvice so v bistvu imele gor napisano, katera barva je katera, tako da sem v bistvu včasih pač celo barvico okolo obrnil, aha, to je to, s tem moram pobarvati in tako sem se recimo znašel. Ne. Potem pri nakupovanju oblačil so mi dostkrat pomagali kolegi, kolegice, so pač povedali, katera barva je, ampak jim je bilo to pač zabavno, meni pa tudi pač to nič slabega ne izpade, se nišče ne norčuje, ampak pač so rekli, oziroma so pač me vprašali, Gregor, pač ne razumem glede tvojih barv točno težave, ampak kakve barve je to oblačilo? In pač sem povedal in so potem oni sicer večkrat rekli, da ne, to ni prava barva, ampak tak so se v bistvu naučili moje težave in jo lažje razumeli. Tako da v bistvu moj problem je, da jaz pač ne ločim barvo, ampak svet pa vidim čisto normalno, v vseh barvah, pač kakršen je, ampak za moje pojme pač vidim barve po svoje, ampak pač nimam težavo z barvami, nimam tiste barne slepote, kjer vidiš črno-belo ali kako bi rekel, ampak pač barvni defekt, eni rečejo to, to sem večkrat slišal na teh zdravniških pregledih. Nazadnje sem se s testiranjem za barve dejansko srečal na zdravniškem pregledu za novo zaposlitev, kjer sem v bistvu pač potem spet moral ugotavljati barve in potem tam valjda, da to medicinsko osebje pač straja, da se treba potruditi, da naj pogledam dobro, da naj res odprem oči in naj pač povem, katera barva je pravilna. Pa dejansko ni nekak šlo. Neke osnove sem videl pač tisto, kaj je bolj temnejše, kaj je bolj svetlejše. Nisem pa znal povedati, katera barva je. Jaz sem rekel modra, pa zelena, pa rdeča. Rekel sem pač tako barvo, kot sem jo videl. Potem pa seveda tista knjigica, kjer moraš brati še številke ven s tistimi pikicami. Potem so rekli, aha, torej imate pač barvni defekt in jaz pač, ja. In to je pač življenje. Tako da za mene to ni nič hudega. Težava edino mi nastane, pa se počutim malo tak slabše, recimo glede dela, da bi karkoli z dizajnom, da bi, ne vem, oblikoval neki logotip ali pa, ne vem, nekaj za spletno stran, v kakem InDesignu ali pa Photoshopu. Tukaj bi pač res prišlo potem do teh težav, da recimo podjetje od mene ne bi dobilo to, kar zahteva, ker pač jaz nekih barv res ne ločim in s tem se žal ne bi mogel ukvarjati. To je edina en taka slabost, področje tudi, ki me v bistvu zanima in tukaj mi je malo žal, ampak vse pa še dosti drugih služb, pa dosti drugih del, pa dosti drugih področij, ki me zanimajo, tako da se pač v bistvu ne sekiram. Ker zakaj bi se, to sem jaz, takšen pač sem in tega tudi ne morem spremeniti. Pač poanta celega videa je, da sem hotel malo z vami deliti težavo, s katero se soočam na dnevni bazi praktično, ampak mi ne povzroča nekih življenjskih preglavic. So ene ovire, ampak se da čisto normalno preživeti. In tako, to je to, kar sem v tem videu želel povedati, deliti z vami. Hvala, da ste gledali moj video in če vam je bil ta video všeč, mu lahko daste thumbs up, se naročite na moj kanal in pa lepo se imejte, pa nasvidenje do naslednjič. Čau!